učitelji, pianisti, vsi ostali spremljevalci, še posebej starši, vemo, kakšno delo je za vami, vsi smo to danes slišali, naše finaliste iz vseh kategorij, zato bomo kar prišli na to slavnostno ceremonijo, podelitev nagrad. Na oder bi povabil najprej komisijo, strokovno komisijo, ki predseduje Lena Dirš. Izvolite. Prve kategorije in sicer to so
Martina. Luka Mikel. Res ne bi bilo. Moram povedati kot vodja tega tekmovanja, da smo prejeli kar nekaj sponzorskih sredstev in da te časi je to precej težko, pa bi šel kar poimensko najprej do naših organizacij, ustanov, ki nekako koncertno podpirajo vlade. To je vsekakor Glasbena Mladina Slovenije, Glasbena Mladina Ljubljanska, Konzervatorij za glasbo in balet Ljubljana, potem pa imamo še sponzorje. To pa si lahko preberete v knjižici, pa bom naštel, če bom kakšen razpust, upam, da mi ne bo zameril. Soundtek, Vinčero, imamo še Lastro, Symphony in pa glavni sponzor revizijska hiša BDO. Tako, zdaj pa nekaj nestrpno čakate. Šesto mesto v prvi kategoriji prejme Denis Fortunat. Na odru uživali teh nekaj trenutkov. No, med tem
pa bomo prešli na drugo kategorijo. Na oder vabim finaliste Julija Vrabec, Sanja Brun,
Hvala tudi na prijatelj, vse je vse. In že na odr vabim finaliste iz tretje kategorije. To pa so Anja Botmečan, ampak nam je uspelo, predvsem zato, ker
ker smo se zorganizirali, vidimo potencijal v naših prihajalcih na naši šoli in seveda tudi smo veseli, da so se odzvali našemu vabilu in prišli iz vse povsod iz cele Slovenije. Želimo se v prihodnje še več takih prijav, tudi mogoče drugih konzervatorijev po Sloveniji. Prepričani smo, da bo vaš glas, upamo, da pozitiven, ponesel ime našega tekmovanja na vzven in da nam prihodnje ne bo treba toliko skrbeti za reklamo po internetu, po e-mailih in tako naprej, kajti dobro blago se samo hvali, pravijo. Jaz pa bi rad še enkrat pohvalil vse vas, vse žirante, organizacijski odbor, direktorja, mojo ženo, da mi je pustila, da sem 3 dni preživel s vami in se vam lahko zahvaljujem. Se vidimo, mogoče naslednje leto. Še predsednika komisije vabim na oder, gospod Nenad Firč. Zelo na hitro bi se rad zahvalil predvsem vodstvu konzervatorija za glasbeno reči Ljubljani, organizacijskemu odboru tega tekmovanja za izjemno pripravo, skrb in res do samega konca dobro izvedbo tega tekmovanja. Vsem tekmovalcem, tako finalistom, kot tudi vsem, ki so od četrtka tukaj igrali, želim vse naj, vse dobro in v imenu vseh članov žirije iskreno čestitam za vse dosežke. Mi smo tudi prvo živali. Povrčen sem pa strani žirije, da prav posebej izpostavim še korepetitorje, tiste, ki so spremljali več tekmovalcev, to opravili izjemno kakovostno in tudi na visoki umetniški ravni. Med njimi bi še posebej izvojili Andrejo Vrkun, Katarin Peter Krivokapič in Jana Sebelja. Starši pripravljajo fotoaparate, kamere in tako naprej. Hvala.